Lepo pozdravljeni vsi udeleženci letošnje postne akcije Prisluhni besedi. Letošnjo postno akcijo smo pripravljali gospa Jožica, Rok in pa jaz. Gospa Jožica je lektorirala besedilo in brala, tako ste lahko poslušali njen lep, žametni glas. Za tehniko in za promocijo je poskrbel Rok, da je vse štimalo. Jaz sem pa pripravila vsebino razmišljanj, ki ste jih poslušali. Naslov letošnje postne akcije je Tvoja vera te je rešila. Kot že nekaj let tudi ta seznam je vzet iz Nove zaveze s prostorom in smo k temu seznamu dodali še nekaj odlomkov, ki govorijo o veri, jih je kar res veliko v Svetem pismu. Je pa res to ena tema, ki se mi zdi, da se z njo soočamo vedno znova, sploh ko nam kaj škriplje ali pa nam je kaj težko, pa si rečemo: "O, Gospod, kako majhna je moja vera", tako da upam, da vam je bilo to poslušanje vzpodbuda in vam pomagalo tudi odkrivati čudovite razsežnosti tega, kaj verujem. Mene pa zanima, ker je gospa Jožica letos prvič v naši ožji ekipi, poslušala je pa našo akcijo že večkrat, pa me zanima, kaj vas, zdaj ko ste bolj od blizu zraven, kaj vas je res prav posebej nagovorilo letos? No, mene je presenetilo doživetje ob poslušanju Božje besede, tako kot so jo brali sodelavci, ker je bila tako doživeto prebrana, je bila tudi bolje razumljena. Bolj se me je dotaknila in bolj povabila k temu razmišljanju, ki ga je napisala sestra Metka. Kar presenetljivo se je dotaknila zaradi tega doživetega branja. Ja, glede statistike letošnje akcije ne bom preveč dolgo vezal. Naročenih vas je bilo okrog 900 poslušalcev, ki ste kar pridno spremljali to akcijo, tako da v celotni akciji smo poslali okrog 42.000 sporočil. Ja, in smo zelo hvaležni vsem, ki ste res pustili, da Božja beseda pride do vašega srca. Metka, kaj pa nas zdaj čaka po akciji? Ja, prvo stvar, za katero vas res prosim, je, da bi si vzeli 2 minutki časa in izpolnili spletno anketo, ki vam jo pošiljamo, ker vaši odzivi so nam zelo dragoceni in zelo take, vaše predloge z veseljem upoštevamo, tisti, ki jih lahko izvedemo. Zdaj, naslednja akcija bo binkoštna akcija, ki bo trajala 9 dni, bo od 10. do 18. maja, pol bo ji pa sledila že tradicionalna poletna akcija, ki bo pa trajala od 15. junija naprej, pa vse do konec poletja, tako da vas res vabimo, da se priključite. Če bi pa kdo želel bolj zavzeto brati Božjo besedo tudi skupaj z drugimi, pa je povabljen, da se priključi malim občestvom Eklezija. Več o tem najdete na spletni strani Svetopisemske družbe. Zahvalila bi se vsem sodelavcem, ki so tako neumorno pripravljali to akcijo, vsem, ki ste spremljali pa podprli naše popotovanje skozi postni čas in povabljeni vsi k praznovanju vstajenja, ki je naše upanje. Pa če dovolite, da vam preberem eno misel iz Cankarja, ki pravi: življenje je praznovalo veliki praznik upanja in zmagoslavja in pozdravljeni so bili vsi, ki so spregledali, da vodi čez grob cesta v življenje. Vedeli so, da so ostali v Kristusu in je Kristus ostal v njih. In to želim vsem, ki so spremljali našo akcijo. No, jaz bi se samo pridružil tem besedam, ki jih je rekla Jožica, in vam vsem zaželel res blagoslovljeno veliko noč. Kristus je ostal in naj kraljuje v vaših srcih, naj vam prinese veselje in miru. Blagoslovljeno veliko noč.